ko so se krogle zavrtele, jaz sem sebi takoj vedel, ok, to pa se da. Ti si dvakrat zdaj pripeljal slovenski nogomet na Olimp. Reprezentanca je tista, ki nosi vse skupaj. Je razlika, če si trener v klubu ali selektor? To so pa izbrani fantje, tu pa je neka razlika, ne. Jaz zbiram te fante, ne. Tudi meni dajo neko sigurnost. Ogromno govoriš in razmišljaš o ljudeh, da jih skušaš razumeti. A je to odlika tvojega nogometnega vodenja? Ime in priimek te zgodbe je pozitivna komunikacija. To zdaj analitiki nogometni po televiziji zelo radi, ne. Upamo, da ima B plan. Jaz si mislim, ko bi ti majster vedel, koliko je teh planov. Jaz imam v glavi že na smeh danskega selektorja, ko smo dajali intervjuje en zraven drugega. Ne, tak sladko se je smel. Aha, ti greš po revanšo. Jaz grem poravnati mogoče kakaj račun. Ne. Mi gremo v osmino finala. V vsako tekmo gremo, da bomo zmagali. Tako. Jaz ne grem na tekmo, da bi fajn zgledal. Dobrodošli v Mastercard podcastu Navdiha. Moj nocojšnji gost je Matjaž Kek, selektor slovenske nogometne reprezentance, ki jo je dvakrat uvrstil na največja tekmovanja. Selektor Kek ni zanimiv samo zato, ker je sijajen nogometni strokovnjak, ampak tudi, ker je čudovita osebnost in rad bi, Matjaž, da te tako spoznajo tudi najni poslušalci in poslušalke. Hvala, ker si prišel v oddajo. Hvala za povabilo. Dobar dan. Začela bova z tvojimi občutki ob zadnjem žvižgu na tekmi proti Kazahstanu, ko si se drugič uvrstil na velika tekmovanja, tokrat na evropsko prvenstvo. Kaj se dogaja v selektoru, ko njegovi fantje doživijo tak uspeh? No ja, dobro. Mislim, šport je stvar emocije. Ne? Takšne ali pa drugačne. Saj, ko zgubiš, ne, je ena emocija. Ko zmagaš, ko pa priješ do enega cilja, ko se ti uresniči nekaj, kar si ne dosanjal, ker to je realno, to ni bila pravljica, to so bile kvalifikacije. Seveda je potem tudi v tebi samem veselje, enostavno veselje. Jaz sem na tiskovni konferenci res prvič mogoče ali pa drugič v karieri povedal tisto, kar mi res leži. Ne. Enkrat sem v reki, se zaletel, pa so me potem stalno lovili. Ne. Ja, pa saj ni tak hladen, ko zgledal včasih. Ne. Tukaj pa, meni je bilo fajn, ko sem videl fante. Ne. Ko sem videl emocije Jana, ko sem videl emocije Benija, ko sem videl polne, končno polne stožice, ampak polne stožice, da so tudi dihali z ekipo. In takrat se mi kar fajn se mi je dogajalo. Vedno pa je nekje vmes bil nek moment, ko hočeš biti pa malo sam. Nažalost se me ti s kamerami dobili, ne, in z aparati. Ampak jaz sem res sem uživo, neskončno sem uživo, neskončno sem bil vesel, ker se pravim, kvalifikacije so se začele z tistim žrebom, ne, in potem naenkrat je v javnosti prevladalo mnenje, če pa ne zdaj v tej skupini, potem bomo pa še res dolgo čakali. Če pa ta ne nare, zdaj toga je pa treba res nagnati. Ne. Vse so me ves čas, 500 krat na dan so me menjavali, ne, ampak to je folklora in fajn je, meni je bilo fajn, ko se ta folklora obrnila meni v prid, oziroma, da mi ekipa na igrišču in zuna igrišča, da mi je pomagala. A si že tisti hip, tisti sodnikov žvižg, čutil zadoščenje, se pravi neko veselje, nekaj posebnega? Cela tekma je bila nekaj posebnega zaradi tega, ker mi, ko smo zmagali v Belfastu, ne, je bilo res, mi rabimo samo piko doma, proti, ali pa že v Kopenhagnu, ne, in splošno mnenje, tudi med nami in sami, javnost je tako ali tako, ne, tudi so karte so takoj pokupili, ne, je bilo, da pa je zdaj že vse rešeno, ne, da mi moramo priti samo ven, Kazahstan se bo tako samo vlego in da je to, ne. Potem pa v enem momentu, ko je bilo ena kar nekrat, ne, potem pa začne malo žgečkat, ne, zdaj, kje je žgečkat, to zdaj se naj vsak sam predstavlja, ampak tisto ni bilo fajn. Tisto je potem ta nogomet, ko gre gor dol, čeprav smo bili nekje dominantni, nas je zmanjkalo 15-20 minut, je pa gol Verbičev pa prelomo. Takrat sem pa vedel, da se ne more več ni zgoditi. Ne. A si od takrat naprej vedel, da je takrat je bilo, da je pa, takrat je tudi v meni začelo igrati. Ne. Takrat je pa začelo igrati. Takrat, no, opiši te občutke. Ja, tekma še traja, pa, ja. Stožice norijo, ljudje pred televizijskimi ekrani smo bili navdušeni. Kaj se takrat dogaja v selektorju? Nič, ja. Prvo moram gledati one, ker so v zadnje norijeli na klopi, ne, trenerji vred,
da jih malo umirim, ne, da ne spademo ravno res kot, kot največji, ne vem kaj, ne. Potem seveda, meni je pa fajn, ne, meni se pa smeji, ne, meni se pa smeji. A takrat se selektor malček drugače obnaša na štadionu, tudi veš, da te kamera snema, ne? To veste selektori in ne, treneri. Nikoli, ne, nikoli, jaz nikoli. Na to ne dajete pozornosti. Nikoli, zato tudi vse fotke pa, ne vem, kamere so v določenih momentih, ko potem pogleda slike, to mogoče to pa ni ravno najbolj primerno, aj. Pač probaš potem malo s četrtim sodnikom podebatiraš, da zapelje, seveda, da zapelje zadevo v nek miren konec, brez nekega pretresa. Ni pa, dogajali so se že zadeve, ne? Da je padel gol v 92. pa v 94. minuti. Ne? Nekje od zadaj stalno ti igra, ne? Da zadržiš to koncentracijo, čeprav sem videl, da so tudi na kazahstanski klopi so sprejeli. Mislim, da so se udali, ja, in je pa seveda, nekje ozarati vedno, dokar ni tega zadnjega žvižga. Ne? Ta zadnji žvižg je pa seveda neka zgodba, začetek, ampak hrati pa tudi konec. Že, ne? To samo žvižke, en žvižke. In samo tiste sodnikove roke, ko pošlje v slačilnico, ampak nas tokrat nismo šli v slačilnico, ampak se komaj začelo veselje. Zdaj, skoraj 15 let nazaj si prav tako, ne, dočakal ta žvižg, konec tekme, uvrstitev na svetovno prvenstvo, takrat v Afriko. Se spomniš tistih občutkov, si bili kaj drugačni? Ja, tam sem bil dosti bolj miren. Tam pravzaprav ni bilo treba. Dobaj ni pričakoval. Rusija je bila takrat, oni so že tiskali drese za svetovno prvenstvo v Južni Afriki. Mi smo slučajno prileteli tam, že v Moskvi bi morali dobiti porcijo, ne? In je takrat Handanović rešil. Seveda, po tistem momentu, ko smo podali gol v Moskvi takrat, mrzlo je bilo, ko hodiš. Jaz sem bil na stadionu. Ja, mrzlo je bilo, fuh. In seveda takrat so se pa karte drugače razdelili. Še vedno so bili oni favoriti, čeprav mi smo pa imeli neko energijo. Mi smo se peljali iz Kidričevega, tam smo bili imeli bazo v Ljudski vrt. Ne. To pravzaprav bila ena sama emocija. To je bil taka pozitiva, da je bilo nekaj nevrega. Zdaj je seveda tu bilo malo drugače, ko smo se peljali iz Brda, tam, kjer je, pač imamo bazo, je bila tišina. Glasba je bilo zelo tiho, zelo tak decentno je bila glasba. Medtem takrat iz Kidričevega, to je ropotalo, to so tolkli po steklu, sem se bal, da bojo razbili avtobus že pretekl. Ne. In tu je bila razlika tudi v generacijah. Ne. Tem je bila zdaj to prva taka velika, res velika tekma, ko gre za nekaj, ko so kazali emocije celo tisti, ki vsak teden igrajo pred 50, 60, 70 tisoč ljudi. Ne? In, doživljaš pa, si pa starejši, ne? Si pa 14 let starejši, kilometrina je takšna in takšna. In malo drugače sem postavljen zdaj do njih, tudi mislim, da je komunikacija. Me so zadnjič hrvaški novinari vprašali, ja, pa kje je tajna? Nisem rekel, ni. Ime in priimek te zgodbe je pozitivna komunikacija. Oboje stransko. Malo so me gledali, niče so dobro prevedli, ampak res je to je zgodba pozitivne komunikacije. Ja si omenjal, da so že imeli Rusi takrat natiskane drese. Jaz se spomnim po tekmi, dobili so jo Rusi z 2-1, če se spomnim, ne, prav na Lužnikovi. Me je Putin povabil, da mi pokaže drese. In ga je Abramovič malo ustavil, rekel, predsednik, se ne želi mešati v državniške posle, ampak se mi zdi to nespametno. Je rekel, Putin, zakaj? Vse smo zmagali. Je rekel, ja, ampak je še tekma v Ljubljani in jaz teh dresov ne bi kazal. Vseeno Putin me peljal, pokazal drese, na koncu smo šli v Južno Afriko. Ja, ne vem, kaj so s tistimi dresi naredili, me prav zanima, nam jih niso poslali. Ja. Ne? Mi smo imeli ene tak zelo preproste, oni so imeli neke zlate črke, ne vem, nekaj, malo so se dvignili. Katere izkušnje, ki si jih imel potem po uvrstitvi na svetovno prvenstvo, ti bodo prišle zdaj, ko smo se uvrstili na evropsko prvenstvo. Mi se vsi spomnimo Južne Afrike, skoraj da, ne? Uspeha in napredovanja, skoraj, ne? Ja, skoraj, ne? Skoraj. Kakšne izkušnje, kakšne nauke imaš za letos? Samo ena izkušnja, da se ne bi skregali, ne? To je seveda naša zgodba, slovenska zgodba in dejansko tista prva zgodba. Zakaj misliš, da se to zgodilo? Ne, ker ne ni bilo potrebe. Mislim, nekateri ljudje zgubijo stik z realnostjo. Za nas, jaz stalno govorim, mi ne smemo biti ponižni. Moramo biti skromni, moramo spoštovati vse nasprotnike, ampak predvsem pa moramo verjeti vase, ne, in svojo kvaliteto. In ti fantje zdaj so res kvalifikacije, ni še to tisto, kar bi jaz hotel čisto. Ne. Ampak zelo konstantno so nabirali, zdaj nogometni strokovnjaki ne slišijo radi,
pragmatično. Bili so zelo pametni so bili. No? In oni so, na koncu koncu smo mi v tej skupini zbrali enako točk 22, kar je rekord kot Danska, dali največ golov, dobili najmanj in tudi obnašanje samo z rumenimi kartoni, ekipa fantastična. Mislim, da v drugi kvalifikacije samo ena majhna država je dobila manj rumenih kartonov. Ampak se mi zdi, da in tudi tukaj si ti dozoroval, v vsem tem času se nekaj bova še potem govorila, vmes so bili sijajni uspehi nogometni doma, na tujem. Se ti zdi, da je ta ekipa že zdaj bolj kompaktna, da se lahko zaneseš na fante in fantje nate, da so tukaj pričakovanja realna, hkrati pa vendarle, ne? Neko upanje je, da bi lahko presenetli morda, čeprav imamo zelo težko. Ja, skupina ekipa. Je takšna, kot je. Meni je jaz imam raje takšno skupino, kot pa da bi imeli eno skupino, ko se bi vsakemu zdelo, da je tako tak premagljiva in da zopet je postavi. Isto je bilo tole kvalifikacijska skupina. Bila je lahka na papirju, res je bila lahka, ker ni bilo nekega velikana razen Danske. Ne? Ampak po drugi strani pa vsena skupina, kjer je vsak iskal svojo priložnost. In ti si igral proti Severni Irski, ki smo še nikoli premagali. Proti Finski, kjer še nikoli nismo zmagali. Ne? In podirali smo neke take imenike, ampak na drugi strani pa je ta skupina fantov dozoreva. Imamo na eni strani Jana Oblaka, ki je seveda en najboljši golman na svetu v Atletico Madrid, ne? Na drugi strani Benija Šeška, ki je mlada zvezda, ki se vzpenja, ampak razpon je pa kar, ne? Vmes imamo igralce, ki prihajajo iz slovenske lige, naša liga zdaj v primerjavi z Bundesligo ali pa ne vem, Serijo A ali pa La Ligo, ne, to je razlika kot dan in noč. Ne. In vse to zdaj bilo treba spraviti v neko celoto, ampak ne v celoto, se niso oni vsi med samo prijatelji. Da ne bo kdo mislil, da oni vsi se objemajo, pa ne vem kaj, ne. Vse so, ta se druži s tem, on z drugim, ampak ko pa že na treningu vidiš neko kompaktnost, ko so začeli pa nastopati, ko so se zavedali svoje kvalitete, je tudi neka serija, ne vem, 16-17 tekem smo samo dvakrat zgubili, ne, in to v Kopenhagnu pa v Helsinkih, je pa seveda tudi meni dajo neko sigurnost. In potem je to enostavno, vzameš ta val pozitivne energije in ga vrneš na nek svoj način, da jih malo umiriš, da jih poskušaš. Med ves čas v fokusu, v koncentraciji dogajanja, ker zelo malo je pa bilo potrebno. Samo en slab polčas v Helsingih, da smo zopet vse postavili pod velik vprašaj, tako kot pač Slovenije, tako običajno, ne samo v športu, ne. Kak pa nekaj ni na pričakovanju, je pa takoj vprašaj. Čeprav smo imeli eno serijo, ki je bak krasna. Ampak fanti so odlično odgovorili na to in meni je všeč ta njihova zrelost. Kljub temu, da je ekipa mnogo mlajša kot neke ekipe, kjer je popreče tam skoraj 28-29. Pri nas je pa že, če si 30, ti že star, ne, te treba že makniti. Ne. In tukaj je seveda nastala neka povezava. Zelo pomembno je tukaj omeniti, da v tej naši zgodbi, zdaj, kar se tiče, na primer, strokovnega štaba, tu one man band ne igra več. Ne. Ti moraš imeti okrog sebe ljudi, ki znajo, ki imajo energijo, ki so na svojem področju pripravljeni sprejeti tudi odgovornost. Ne. Včasih je bilo tak, vsi so se skrivali za trenerjem, ko je bilo dobro, so se vsi slikali, ko je bilo slabo, si pa samo stal. Ne. Tudi jaz sem na koncu to parka doživel že za slovensko reprezentanco, ne, da v klubu je to seveda še drugače. In ti fanti, ki so okoli mene, ne, oni niso ves čas v svoji žarometu, tako zdaj midva, ne. Ampak to so fanti, ki so naredili fantastičen posel. Fantastičen posel, oni so znali v pravem momentu pristopiti do tega, onga, drugega, vsi imajo neke težave vmes, ne? to traja, ne? In tukaj so odigrali zelo, zelo dobro vlogo. Potem na koncu koncu tudi nogometna zveza, ki nam je nekje v pravem momentu in v pravem odnosu omogočila, da imamo res vrhunske pogoje. Mislim, na Brdo, ko pridajo tudi malo močnejše države, ko vidijo tisti raj na zemlji, jaz temu pravim, tisti mir in vse to skupaj, vsaj, bolj še poznaš kot jaz, ne? In je res je fajn. In tako se je začela, na ta način se je začela neka zgodba dogajati. Glej, ti si dvakrat zdaj pripeljal slovenski nogomet na Olimp, ne? S tem, ko smo se kvalificirali, je to za slovenski fuzbal že zelo veliko. In enkrat bomo morda tudi svetovni prvaki ali pa evropski prvaki. Nihče ne more reči, da to ni nemogoče. Možnosti so majhne, ampak so. Ampak ti si dvakrat to uspel.
Zaradi česa misliš, da ti je to uspelo? To ni na ključe, skratka. Dvakrat je uspelo. Zakaj misliš? Ma ne, mislim, pri nas je zdaj zmotno je to pričakovati od vsake generacije, da se v vsakih dve leti uvrščala na velika tekmovanja. Mi nimamo takšne baze. Na koncu koncev generacije zelo valovijo, govorimo o sami kvaliteti. In tudi zelo pomembno je, da se mi Slovenci povežemo. Ne, zdaj smo na enem zelo tankem ledu, ne, ampak zelo pomembno je, v prvi generaciji od Katanca, ki je bila fantastična, je bil tist Bežigrad. Ne. Danes žalost Bežigrada, takrat je bila to neka neverjetna energija. Ne. V generaciji, s katero smo šli v Južno Afriko, je bil Ljudski vrt. Ne. Tisto je takrat malo, to je bila toliko silna emocija, pozitivna, to je bila energija. Ne. Ker na drugi strani se lahko zelo hitro zgodi, da ti to ustvari nek pritisk. Ta množi, si na Stožicah začutil, da je tudi letos tako? Ne, v Stožicah je pa kar naenkrat zelo dolgo je bilo hladno. Zelo hladno, brez neke emocije, ampak krivi smo bili pa mi na igrišču, ko ni bilo rezultata. Rezultat potegne za sabo neko pozitivno vibro in seveda to se je začelo dogajati. Mi smo zmagali v Kazahstanu, potem smo nekrat proti San Marino normalno 6 točk imeli in zgodba se je začela odvijati. Ampak Matjaž bi lahko rekla, da so v tem času, ko slovenskemu nogometu ni najbolj uspevalo, pa uspevali sijajno nekateri drugi športi. Ne? In da je mogoče nogomet zgubil nekaj fokusa, ki mu sicer pripada zaradi svoje vplivnosti. Zdaj ste pa prišli nazaj. Zdaj si nogomet vrnil nazaj na agendo. Ne? Ma ne jaz, mi smo vrnili nogomet in v vsej tej športni, slovenski športni zgodbi, meni je super, ko gledam, ne vem, košarko, ko gledam rokomet, odbojko. Kolesarstvo. Kolesarstvo sem tako čist norma na tiste. Atletiko. Ne? In to je, seveda, manjka ti pa meni 2 leti, pa 4 leta, pa 6, pa nič se ne dogaja. Vse vmes je bil Maribor v Ligi prvakov, kar je nekje, pa je potem Mura prišla v Confederation League, pa je zdaj Olimpija, ampak reprezentanca je tista, ki nosi vse skupaj, ki potegne vse skupaj in seveda je manjkalo. In zaradi tega so bila ta pričakovanja za to kvalifikacijsko skupino, ki je bila lahka, ampak ne, so bila velika. Ja, zdaj pa dobro pa tudi veš, ne, velika pričakovanja nosijo tudi velika razočaranja včasih. Ne. In ves čas je, meni osebno je to ves čas. Zdaj imaš priložnost, Matjaž, da zopet naredimo nekaj in ampak dokar začela smo za živižgom, ne. To takrat pa tisto pa vsteče. Ne, je olajšanje in zadoščenje. Seveda je, zadoščenje. Matjaž, mislim, da je Čero Blažević to rekel, da je malo satisfakcije v futbalu in veliko razočaran. Si prav, prav spomnil tega? Ja, mislim, jaz sem Čiro to spoznal, ko sem prišel na Rijeko. To je, za mnoge je to bil en cirkusant, ne? Človek pa je bil neverjetno. Človek je bil z neverjetno energijo. Človek, ki je imel, mislim, njemu se pa res videlo, da je stravnika, ne? Ta njegov šmek, to je neverjeten človek. No, on je marsikdaj meni kaj povedal tak med vrsticami. Dosti krat smo igrali en proti drugemu. Nikoli ni bilo meni bedasto njega poslušati. Čeprav je včasih lopetal tak, da te glava zabolela. Malo sem te z njim tako sprovociral, ker te hočem vprašati, a imaš ti vzore, recimo trenerske, selektorske? Ja, imaš jih, ampak jaz v privatnem življenju nimam ravno, meni ni nogomet 24 ur na dan na jedilniku. Ne. Meni se dogaja, tudi moj krog ljudi ni iz nogometnega miljeja. Ne. Ampak seveda, spremljaš, se to je poklic, to je to. Pravzaprav ni poklic. Jaz sem srečal, da sem relativno dobro plačan za nekaj, kar imam najraje na svetu. To je fajn potem. No, ampak to vse vemo, ne. Če imaš nekaj rad, dobro delaš. Ne. Ja, vsaj ni, a vse so bili tudi porazi. Ne. In jaz zopet živišk, ne. V tistem žvižgu je tudi tisto, da ti hitro gre skozi vse tiste neprespane noči, pa vse tisto razočaranje, ko v nekem momentu, ker si pač javna oseba, veš, da si na pladnju. Da no, potem pa, Matjaž, ostanva pri žvižgih. Kaj pa takrat, ko zgubiš? Celo takrat in predvsem takrat, ko javnost pričakuje, da bo zmagal. Kaj se dogaja v trenerju tisti hip, ko sfante ostane razočaran pri zadnjem žvižgu? Ja, sej, to je sestavni del našega življenja, ne, in starejši si, jaz sem zdaj že kar v letih, ne, se navadiš. Zelo emocionalno sem nastopal, ko sem bil mlajši trener, sem svašte vsakakve gluposti počenjal. Ne. Zdaj, seveda, potem se z leti se to obmirja, ne, in reagiraš preudarnejše. Veš, da, če si nekje, če imaš idejo prava, če je energija prava, da bo ta poraz zamenjala zmaga. Yeah. In mene žene naprej, da hočem poraz čim prej pretopiti v zmago. Da hočem nekomu tudi kaj dokazati, malo sem trmast in tu jaz hitro se ne predam. V Rijeki se je šele po skoraj 6 letih zgodilo, da sem videl, da
ne morem ekipi več nič dati. Oziroma, da dajem premalo v sorazmerju z pričakovanji, da sem dal že vse. In potem sem se umaknil. Enostavno sem poklical predsednika, sem rekel, Damir, mislim, da je boljše, da se jaz umaknem. Zakaj bi klub bil talec nekoga? Imel sem pa tam neki status in vse to skupaj. No, ta žvišk, ne, pomeni tudi obračun pri sebi z neprespanimi očmi, nezadovoljstvom, slabo voljo, in z razmišljanji, kaj je to meni treba še v teh letih, pa vse to skupaj, ne. Omenil si Reko, še Slovenci, čeprav si nastopal v Hrvaški ligi, smo uživali ob tvojih uspehih, ne, te občudovali, si bil naš vzor. Bi lahko iz vseh teh uspehov, selektorskih, domačih nogometnih, tujih nogometnih, na klopi trenerja, rekel, da je bila kakšna tekma, ki jo bi pa imel na steni kot? Vsaka naslednja je meni najlepša, najpomembnejša, če zmagam. Meni je nemogoče klasificirati v nekem zaporedju zmage oziroma naslove z mojim Mariborom. Meni je nemogoče, da v ta kontekst svojega mesta dajem vodenje reprezentance svoje države in pa uvrstitev na veliko tekmovanje takrat v Afriko. Meni je potem nemogoče, da nekje pozicioniram Rijeko, vse tiste uspehe, ki smo jih naredili. A jaz sem prišel tam kot totalni nobody, tujec, ampak Hrvati pa ravno niso, da oni ne objamejo kar koga tako. Ne. In tisto mi je bila tudi eno zadovoljstvo. In, je bila... In čemu pripisuješ ta uspeh na Reki? Mislim, da je bila to neverjetna energija. To je krok ljudi. Meni so oni pripričali, jaz sem takrat se vrnil iz Savske Arabije, jaz tam nisem mogel zdržati. Tri mesece. Jaz sem rekel, Matjaž, kaj to tega treba. Poklical te mojstre, ki so bili odgovorni za to, sem rekel, dajte mi nekaj izplačati, pa grem jaz. Ne. In dejansko sem se vsedel na avion, sem se odpeljal. Ne. In prideš v Reko. In tam ni bilo nič posebnega, nič, ko si prišel. Česar, oni so bili vzpodaj, ne, in potem je, ampak začutil sem, ko sem se pogovarjal s predsednikom, pa s tim menedžerom, pa športnim direktorom, neko neverjetno energijo. Nosili so eno prepričanje. Kakšen tip energije išče selektor ali pa trener? Kakšen tip tisto, energije? Tisto, kar ti daje realno... Vzdušje, razpoloženje. Kar ti grinto, daje realno možnost... Strast, kaj da, je? Da ti bo ustvarilo pogoje, da boš vse tisto lahko z ekipo ti ustvaril. Ker mi na Reki, kar se tiče treninga, nismo imeli nobenih pogojev. Mi smo trenirali za golom, na 20 kvadrati. Ampak to prepričanje ljudi, da so oni sposobni v letih narediti pozitivno zgodbo in se umestiti nekje med Zagreb pa Split, tisto mene strašno gnalo naprej. Meni je bilo to strašno fajn. Dinamo in Hajduk. Oh, to so velikani, že nogometa iz bivše države, ne. Ta Reka je bila stalno nekje, zelo blizu so Mariboru, ne. Tudi oni imajo muzičare, tip muzike, ki tam igrajo, je zelo povezan z Mariborom, ne. Pa ne samo zaradi leta 3, ki so zdaj cirko zdelali na Euroviziji, ampak vse ostalo, kar je bilo, ne. In jaz sem pri teh ljudeh začutil, da smo si blizu. To je tudi Reka sama, v tistem, Reka zdaj v strašnem razsvetu. Takrat je bilo to zelo lila, ne. Industrije skoraj ni bilo, turizma ni, ne, ker je vse okrog je bolj zanimivo. A ti ljudje imajo nek svoj ponos, ne, ne, ti in to me, pa še pri trenerju je zelo važno, da v enem momentu ti začutiš, da ima zaupanje. Ker zdaj v modi je to, seveda, ne. Enkrat zgubiš, potem je predsednik malo tak pač grdo gleda, ali pa tri dni te ne pokliče. Drugič, potem se že prije na treningu se pojavi, tretjič že prije skupaj z novinarji, potem veš, četrtič si do nasvidenje. Ne? In ko začutiš tudi, da ni vse v enem porazu, da je čas, da se zavedanje časa, ki je potrebno, da se ustvari ena ekipa. Drugo je, če lahko ti kot Paris Saint-Germain ali pa karkoli zdaj nakupiš vse dobro skupaj, zložiš kot Lego kocke in potem mora biti čez pol leta, mora biti uspeh. Tega pa ni, ne. Glede tvojega voditeljstva me zanima, je razlika, če si trener v klubu ali selektor reprezentance? Ne, vse je to nogomet. Meni je skupno malo vsega, je pa žoga, pa je nogomet, ne. Igra, ki je včasih najlepša, včasih težka, včasih neprebavljiva, včasih kot, ne vem, kot Michelin zvezdica. Jaz sem rekel prej, jaz pač nogomet, pa muzika je time, to je moja emocija, to je tisto, kar jaz imam rad. Ne. In ko imaš nekaj rad, potem pač doživljaš to mogoče. Katero glasbo bi primerjal z uspehom in katero s porazom? Ja, to zdaj v Stožicah je bilo kar tak rock'n'rolla dosti vmes. Ne. Včasih je pa zelo komorno, vse skupaj znalo biti, ne, ampak jaz, dobro, ko je rock and roll, potem sem jaz, ok, čeprav ga jaz na slušalka ne poslušam, ne. In to zdaj Stožica, ko je potem ropotalo, ne, to je še imelo, to se pravi, toliko dobro smo koncentrirali, da so nas pozvali, da še ostanemo na pozornici, ne, in potem je seveda to fajn. In meni je bila tokrat malo drugače,
zelo všeč tisto, kar se je v Stožicah zgodilo po tekmi. Ni bilo takšne euforije, ni bilo, kar je pričakovano. Vseeno je bilo to četrtič, zgodilo se je. Nikoli ne more biti enako kot prvič. Ne? In, ampak tisto deževati je začelo, ampak vseeno tisto je bilo pa res fajn. Tam sem še jaz z nekaj plesnimi koraki hotel opozoriti, da sem včasih pa znal tudi kako zaplesati, ne? Ampak potem z leti to zgine, ne? Pač več ne treniraš tega. In takrat sem se pa fajn počutil. Takrat je pa tudi nekaj fotk, ki sem zdaj videl, da je bila, da se je videlo tudi, da je meni res odleglo. Ne? Mislim, upravičiš nek cilj, neko željo, neko že skoraj. To si čutil, da ti je Slovenija privoščila to? Si čutil, da ti je? Ja, kakor kdo ne. Zdaj govorim s tabo, ne? Nikoli ne. Celi ekipi. Začutiš to na tribuni, ne? Mislim, vse meni osebno, pa tudi fantom, je tisti moment, ko pridemo ven, prvi moment na ogrevanje, naprimer fantom, ali pa jaz, ko pridem ven pred tekmo 5 minut, takrat začutiš energijo, ne? Če takrat je to tisto, kar nosi, kar mislim, je pozitivno. Je začutil Stožice. Tisto je bilo meni fenomenalno. Mislim, te Stožice so zdaj res odigrale, tudi z nekim časom se je tvorila neka navijaška skupina, ki vseeno daje nek ritem, ki potegne za sabo, ne? Ampak potem tiste zastave in vse to skupaj pa. Nam se vedno sicer dogaja, da je to novembra. Ne? Ljubljana zna biti zelo hladna novembra že. Ne? Tudi Maribor, takrat proti Rusiji, je bil blizu nule. Ne? Ampak ko začutiš tisto vibro, to je zdaj kot ti grelci ne, tukaj. Ta grelec se ne more nikjer primerjati s to energijo, toploto, ki ti jo dajo ljudje, ki navijajo za svojo državo. Ne? In jaz sem stalno rekel, fantom, v nekem momentu boste začutili klub, takšnim ali drugačnim visokim klubskim nagradam pa plačam pa premijam, ki imajo. Ko boste začutili dres, ko boste začutili grb, ko boste gledali zastavo, ko boste videli, da je to nekaj čisto posebnega. In zato tega sem jaz bil vesel, da so fantje tudi na ta način neko emocijo pokazali solzami Sojanovića z neverjetnim veseljem Jana Oblaka. Pa sta to igralca, ki so že dala kar nekaj skozi v življenju. Ne? In potem veš, da nam je uspelo in potem je seveda zadovoljstvo bilo pravo. Bilo je vse zelo v nekem skromnem tudi veselju potem v slačilnici. No, tisto je pa, tistega momenta pa jaz ne privoščim nikomor izven. Slačilnica je, tisto je pa, tam se pa dogajajo, ne? Hočeš imeti samo zase ali kaj? Ne, tisto pa samo za nas, ne? Še pravim, tako je. Tisto ja. Samo za nas, ne, za mene osebno, ne. Tam so pa potem različni. Takrat pa vidiš karakter, en se veseli na ta način, drug način. Oni so celo v enem momentu telefone malo pozabili, kar je danes skoraj nemogoče pri mladini, ne? Ker so se veselili med seboj, ne? Meni je bilo tisto zelo fajn. Ko sem se pripravljal na ta pogovor, pregledal sem vse, kar je možno, sem opazil, da ogromno govoriš in razmišljaš o ljudeh, o čustvih, da se skušaš uživeti v njih in da jih skušaš razumeti. A je to odlika tvojega nogometnega vodenja? Zelo težko je o sebi govoriti. Ne? Zelo težko je govoriti o... Seveda imaš nek pristop, zgradi si neko zgodbo, zgradi si tudi neko... Jaz stalno pravim, jaz zelo spoštujem avtoriteto znanja. Še vedno imamo mi trenerji piščalko, ne? In jaz vsak naš trening začnem z žvižgom. In zaradi tega mi je bila zelo všeč ideja, ampak nisem hotel komentirati, ko smo se pogovarjala, da bi pa začela z žvižgom, ne, kakor smo speljala. In meni se vsak trening konča začne z žvižgom in mogoče je neka simbolika odnosa, ki ga hočeš z igralci vzpostaviti. Ne samo kot zdaj, aha, ta je pa strok, pa sem pa tja, pa ima to za sabo, pa ono za sabo. Jaz pravim, da avtoriteta znanja lahko včasih poravna marsikateri konflikt, marsikatero različno razmišljanje, ker zelo pomembno je, da jih 11 fantov, pa tisti, ki so na klopi, pa še 2-3 so pa navadi na tribuni. Niso vedno vsi zadovoljni. In tudi zdaj skozi skupino niso bili vsi srečni, ampak na koncu so pa se vsi veselili res tisto prisrčno. In seveda jaz potem iz tega si nekje pripravljam teren že za naslednjo akcijo. Kmalo bo je nova tekme in vse to skupaj. In seveda takrat imam rad temelje že narejene. Nekateri stvari delam čisto po navdihu, nekatere stvari pa imam rad, da vem, kje sem, oziroma kje začnem in kje hočem končati. Ne. Ampak se mi zdi, da s takim trenerskim znanjem razpolaga še kdo drug. Ampak te uspeva mogoče toliko bolj zato, ker
kot sem rekel, se znaš uživeti v svoje fante, v ekipo, strokovno in drugo, razumeš tudi navijače, imam prav ali se motim, se trudiš razumeti ljudi, s katerimi delaš. Ja, mislim, sej, nekateri mi pravijo, da sem PR selektor, ne? Ker pač znam malo mogoče bolj kot nekateri drug za medijo, ker jaz se medijo ne bojim, ne. Jaz povem to vsakem. Jaz se vas ne bojim, vi napišite karkoli hočete, čez dva dni bo to tako pozabljeno, ker pretok teh novic je tako hiter, da ljudje imajo svoje probleme. Ne? Ampak ne mi režete kakšna kritika, kdaj ni prizadila. Seveda me, se potem to nosim, ja potem jaz vrnem. Vse jaz čakam dolgo, če treba, ne? Tako oni meni čakajo. Vse to je ping-pong. Ne? Ampak na koncu vseeno pa poskušaš z nekim odnosom ustreč seveda čim večjemu številu, ker moraš iti v širino. Ne, ne smeš se zapirati, jaz dolgo časa sem bil zelo neugoden. Ni česar, trmast in to vse skupaj. Vse pa potem, te krok ljudi, ki so okoli tebe, jaz sem vsem dosti mlajši ljudi, so vsi skoraj moji sinovi, ne. Vas sta bila celo moja igralca. In seveda, oni te pa začnejo potem polniti kot baterije, ne. In potem, ko začneš imati to energijo teh mladih ljudi, seveda potem pa začneš, kar nekrat začneš pa razmišljati tudi drugače, ne. In danes se približati ljudem, in mislim, da je ena zelo pomembna človeška vrlina. Pa si se s to psihologijo prav ukvarjal ali imaš to v sebi, si talentiran, ne, si tak, ker jaz te tudi takega poznam, ti si zelo nisem, empatičen nisem, človek. Ne? Nikoli nisem, jaz nikoli nisem, da bi nekje, dobro, imel sem stike za medije, ker sem pač delal v medijih, takrat, ko sem bil poškodovan, jaz sem bil dosti poškodovan, ne, kot igralec, in takrat nisem, mi je bilo dolg cajt, ne. In potem sem se pač, nekje so me povabili, da skozi muziko začnem nastopati v medijih in potem se navadiš tega vsega, ne, in potem poskušaš komunicirati na način, da ne gre ta informacija samo v eno stran. Ne. Meni gre to malo na živce. Ne. Ko gre informacija samo v eno stran, ne dobiš pa povratne informacije, potem tu hitro lahko, pa na Slovenci pa sploh, ne, hitro prije do kratkega stika. Ampak da bi se pa jaz karkoli posebej pripravljal, ne. Kaj pa komunikacija z igralci? A tisto pa je, tisto pa je. Tisto kako pa je se vzpostavlja avtoriteta v nogometu? To so vsi znani fantje, lahko bili tudi razvajeni od slave. Ti jih moraš potem spraviti v ekipo. Ne? Vsak mora odigrati v enem momentu, zdaj tega našega zadnjega, mislim, da traja 5 let, ne, je prišel eden, ki je bil relativno pomembni igralec. Ne, je prišel, pa je rekel, selektor, včasih bi bilo dobro se malo več pogovarjati z igralci, tudi tistim 13, 15, 18, 23. Pa so neko, ja, ok, smisla, dobro, Miha, ja, tako zelo na hitro smo to. Potem se v sobi sem pa začel to mleti, ne. Mlet in tako se zjutraj, že na zajtrku sem čakal, kdo mi bo prvi preletel in res je prišel tam, ne vem, 16, 17, mogoče v nekem hierarhiji, ne, takoj sem se začel z njim pogovarjati. Boljše sem se jaz počutil in neizmerno sem hvaležen temu igralcu, ki me je napeljal na to, da postaneš mehkejši, vse s tem ne izgubiš avtoritete, ne, na igrišču, ker tam pa nekaj. Jaz se pravim, jaz jim stano rečem, ko stopite čez to magično belo črto, takrat ste moji. Takrat pa ni, tam pa ni debate, tam pa ne debatiramo. Od žvižga do žvižga so tvoje. Ja, ne, ja, oni že preko stopijo, že morajo začeti. Ne. Žviž pa pomeni tak, zdaj se pa začne. Ne. Zdaj se pa začne tisto, kar je v nogometu vseeno najpomembneje. To je trening. To je praktično tisto, kar lahko izvedeš. Ker zdaj v reprezentančnem nogometu to je tista največja razlika. Ne. Med klubskim. Klubskim si vsak dan z njimi. Svašta lahko narediš. Tukaj ne, malo kdo razume, da imam dva treninga, ne? Mi smo imeli dva treninga, smo šli na avion in v Kazahstan. V dveh treningih jih ti šele umiriš, da se navadijo na barve, ker en prije zelena barva, en je rumeno v klubi, da jih sfokusiraš sploh na, ampak je pa seveda, to so pa izbrani fantje, tu pa je neka razlika, ne? Jaz zbiram te fante, ne? Se pravi, da morajo pokazati tudi nekaj več, se pravi, da morajo njihov odzivni čas mora biti hitrejši, hitreje se morajo soočiti z tem, kar imamo na razpolago. Seveda, ta trening, ne, je pa mora biti res fokusiran, ker tu pa res ne smeš v nogometnem žargonu svaštariti. Ne. To moraš točno biti pripravljen, točno to moraš v 70-ih, 90-ih. Kaj lahko selektor glede treninga da novega igralcem, kar ne dobijo v klubih od najboljših trenerjev? Nič ne. Torej kaj da? Nič ne. Zato je drugače, če ti dobivaš igralce iz Real Madrida, iz Barcelone, Manchester City, a drugače pa, če prije ta Celja, on z Šturma, on z Norveške nekje, en z italijanske druge lige, ne. Malo pri nas je, ko se zahteva iti na velike tekmovanja, se včasih prehitro pozabi, kaj imamo mi sploh. Ne. Zelo pomembno je, da svojo idejo, ki jo pač imaš, ki jo razvijaš, da igralci čim prej sprejme.
včasih gre to, ena generacija, ki je bolj dovzetna, ena generacija, ki je manj dovzetna in seveda takrat moraš meniti in takrat traja. In v teh kvalifikacijah je bila tvoja ideja kaj? Da gremo, da, samo da gremo naprej. Mislim, meni je bilo, ko so se krogle zavrtele, jaz sem v sebi takoj vedel, ok, to pa se da. Jaz sem bil pripričan, da se to da. V prvem momentu tudi, jaz sem bil zelo vesel, drugače sem malo previden, da sem prvem javnem nastopu povedal, da en sam cilj je, da ni mogoče, pa bi bilo fajn, ampak naredili bomo vse, borili se bomo, mislim, borijo se, da ne sem kje druge, ne? No in zdaj poznaš skupino v Nemčiji, kaj pa zdaj? Jaz sem rekel, da mi je super. Kaj zdaj od te zmagovalne miselnosti? Ja, seveda, hvala Bogu, saj igramo, zopet bomo imeli privilegij, da bomo mi kot Slovenci, ne, nas bo gledal milijonski auditorij, ko bomo igrali zame, osebno eni najboljši trenutni reprezentanci na svetu od Angliji. Da, naši prijatelji iz Beograda, njim smo vedno nekaj dolžni. Meni se zdi, da smo nekaj dolžni, isto kot Hrvatom, ne? In seveda meni je to še posebej žge, ne, naprej. In pa potem Danci, ki so nas tri dni pred Kazahstanom, ne bom rekel, da so nas postavili na realna tla, ampak tam je bilo tudi dosti malo zaigranega. Jaz sem pripravljal, v tisti tekmi sem pripravljal tekmo proti Kazahstanu. Nekdo je to razumel, nekdo tega ne razume, ampak jaz, ko sem videl na treningu, kak zgledajo fanti, v novembrskem tem zadnjem terminu, ne, so fanti daleč najslabše izgledali psihofizično v vseh kvalifikacijah. Zelo malo igrajo v klubih, dosti so bili poškodovani, trije nosilci igre so bili poškodovani in niso igrali mesec dni. In potem, jaz sem se zelo hitro zavedal, da v treh dneh dve tekmi 90 minut za tako nebojem, s tako emocijo ne bodo mogli. In sem pač potem malo sem kombiniral, z svojim strokovnim štabom smo se nekje dogovorili, da bomo probali nekje zbalansirati, pa če se pojavi možnost, da bomo poskušali zagrabiti, ampak zelo hitro Danci so enostavno leteli. No. Njim so manjkali trije najboljši igralci, kar so vsi naši mediji govorili, ja, super, pa ni tega, pa ni onega. Jaz sem rekel, to je samo slabo za nas. Ker zdaj bojo prišli tri, ki se bojo hoteli dokazati in bojo rasturili. Ne? In dejansko se je to res zgodilo. Odigrali so na Parknu v enem fantastičnem stadionu. To je akustično neverjetno v Kopenhagnu. To je res, tam igrati tekmo. Melodija za všesa. Biti tam akter, ne? Biti od spodaj, to je fenomenalno. In tudi ta njihov gospodski nastop, to njihovo spoštovanje. In potem jaz sem gledal, jaz sem zvajal, jaz pri sebi sem ponorel, ko smo zgubili. Ne? Ko sem videl, kako se oni veselijo, jaz sem jih moja spakiral v pol ure, sem rekel, avion Ljubljana. In dejansko se je to zgodilo, ne? In potem, ko pripravljaš nekaj, se ti lahko tudi pa imaš podzavest, se ti lahko ne izide. Ne? A gotovo. Ne? In to je ves čas, skozi vse kvalifikacije, je bila ta misel, da smo sposobni, da lahko in da skoraj moramo. Takšno je bilo tudi pričakovanje javnosti. Ampak nekje odzadej pa imaš nekaj, ne? Kaj pa če ne, ne? Ampak kaj pa, če bi zdaj imel odzadej in mi vsi s tabo, da mogoče kot underdogi, ne, lahko pripravimo presenečenje, Angležem, Dancem, Srbom. Jaz če tega ne bi mislil. Jaz bi zdaj po teh kvalifikacijah rekel, hvala, jaz sem svoje, meni se tako pogodba iztekla, ne, jaz sem svoje naredil, mogoče gremo živati, pa sem pač udeleženec evropskega prvenstva. Jaz, če bom v enem momentu začutil pri komu, da ne bo tekmovalen, bom imel velike probleme, oni to vejo. Jaz hočem zmagati vsaki tekmi na treningu. A imaš občutek, da smo Slovenci, in jaz ga imam dosti krat, zlasti zdaj v zadnjem času, že v tem smislu razvita navijaška nacija, da znamo oceniti tudi poraze, če so pospremljeni z dobro tekmo, z dobro strastjo, voljo. Jaz sem bil zelo razočaran po Afriki takrat. Ne? Dejansko, mi smo se takrat, sicer vse smo bili dobri, 4 točke pa vse skupaj, ampak mi smo na koncu vseeno izgubili pa smo izpadli. Jaz se ne morem veseliti iz porazu. Meni to v športu ne gre skupaj. Pa ne glede na to, da izgubiš proti objektivno boljšemu nasprotniku. Ja, ok, jaz stisnem roko, samo stisnem pa tudi zobe. Ne? Jaz sem dolgo trpel na hrvaškem Dinamo. Ne? Oni so nastolkli kjer lahko. Potem tistem prvem momentu, ko sem pa jaz začutil, da se jih pa da, takrat jih pa več nisem spustil. Ne? Ne, potem bo zdaj tukaj povlekla črto, mi gremo v osmino finala na evropskem prvenstvu. Dobro, to je zdaj seveda, za tvoje strani je to dosti lažje. Mi gremo v Nemčijo, da damo se, kar zmoremo, oziram še ne, malo ne, preč. Ne, prej si malo drugače. Ja, govoro, in vsako tekmo gremo, da bomo zmagali. Tako. Jaz ne grem na tekmo, da bi fajn zgledal. Mi nijamo niti tak spektakularnih dresov, da bi že s tem zbodli koga. Mi moramo s svojim odnosom, s svojim znanjem, ki ga sigurno imamo, še to malo nadgraditi in potem čakati na tisto svojo
šanso, ki se bo sigurno pokazala. Proti vsakemu. In takrat zgrabi in takrat zmaga. Poskušaj se zdaj uživeti v tistih 5 minut pred začetkom prve tekme. Katera je prva ekipa? Anglija? Ne, Danska. Danska. Poskušaj se uživeti v tistih prvih 5 minut pred tekmo. Kaj boš takrat? Ne, ne, drugače, dobro, to vprašanje je, seveda, pač se ti na koncu konca vodiš. Ne, jaz imam v glavi že na smeh danskega selektorja, ko smo dajali intervjuje en zraven drugega. Ne, tak sladko se je smejal, si mislil, fajn Slovence smo nažgali zdaj pred 10 dnevi to. Aha, ti greš po revanšo. Jaz grem poravnati mogoče kak je račun, ne, ampak naredil bom vse, jaz sem pripričan, da smo sposobni hudičo narediti. A z tega vidika so mogoče Danci res dober začetek, ne, ker prvič nažene želja potem, da... Ma to je vse bez veze. To, s kom prvo, ma ti moraš 3 tekme odigrati. Zdaj eni so rekli, ja, fajn, da boste igrali zadnjo za Anglijo, a takrat bojo Angleži sigurno se kvalificirali za osmino in bojo dali one druge igrati, da bojo one pa počivali, to boljš, ne. Pa ti si bojo šli še huje, grejo tisti. Tisti, če grejo v Bellington, če bo šlo 120, bojo oni 160 na uro, ne. Ker vsak se hoče dokazati in to meni vse, meni, to vse brez veze. Meni je važno, da smo tam, meni je bilo zelo fajn, ko se tam pogledal tisti razpored, pa tak, se celo na sredino so nas dali Slovenijo, ne, tak si ta veliki so bili z leve pa desne, mi pa tak na sredino. Tako se mi zdelo, kot da malo blešči van tole Slovenija, ne. No, pa ker ne bomo v slačilnici tisto sekundo pred začetkom. Kaj boš rekel fantom pred začetkom? Dobro, to je en ritual. Pred žvižgom. To je en ritual, ki je narejen. Zadnjo besedo ima pravzaprav kapetan. Tudi ta zadnja priprava je tisto, kar ostane v slačilnici, ne. In zdaj na ta nek let težko se potem speljati. Slačilnica je slačilnica, ne. In meni je všeč na koncu na kak način fant je pristopil k temu, kamera že včasih pokaže, kako preko gre sta ekipi ven. Ne? Yeah. Koliko so oni glasni, koliko spodbujajo, tudi malo na nekim pretiranim glasnostjo en drugega, ampak vse to so neki rituali, ki si fantje sami postavljajo. Imaš ti kakšen ritual? Imam. Ja, kaj pa imaš? No, zato pa je ritual, da ostane pri meni. Ne? Seveda vsak ima, mislim, da so zelo redki, oziroma ki se pravi, zdaj bojo obveščevalne službe danske, ja, vse, britanske tisto, poslale tisto vse, vohune, da zvejo za tvoje rituale. Mi smo Ruse na ta način v Mariboru dobili, ne? Da smo vedeli čisto vse. Ne, na kak način to je za drugo, ne? To ne bom, kar potem zgubimo Duta, ki mi bo še prav prišel. Ne? Ampak seveda, tisto, ne, da nima vsak nekega svojega načina priprave na tekmo. Jaz tega skoraj ne morem si predstavljati, imaš svoj na nek način funkcionira skozi tist dan, ker tist dan je pa nekaj posebnega. Ne? Fajn je, mi se vedno 6-7 dni se družimo, potem pa prej tekma. Takrat pa začne potem malo puls malo naraste, začneš kombinirati, kaj pa če to ni dobro, kaj pa če to nisi dobro zložil, malo se postavlja kaki dvom pa to vse skupaj, čeprav potem to vse skupaj pa začne, ko te pa tok nogometne tekme potegne, takrat pa ni več vračanje. Takrat sem pa jaz v svojem svetu, takrat pa sem jaz v svoji muziki. Ne? In tisto je moja muzika. In na nek način poskušam seveda za to mojo kilometrino ogromno teh velikih tekme že bilo. Ne? Vse so bile nekje pomembne. Ne? In mene ta generacija tudi, kar je zelo pomembno, ta generacija še tiste pomembne tekme ni izgubila. Skozi Ligo narodov smo mi v Grčiji trebali odigrati, nulo smo odigrali. Smo trebali v Štokholmu odigrati, nulo smo odigrali. To je bila prva tekma doma, ki je odločala, da smo doma igrali. Ne? In jaz sem bil zaradi tega toliko siguren, toliko prepričan, tam ko sem se okrog jezer sprehajal skozi ta teden pričakovan te tekme, ne? Vsi ti grejo, vsi, vedno ti grejo filmi. Ne? Pa je mir tam, pa ni nikjer benga, ampak filmi pa se kar igrajo. Vizualizacija, ne, bolj je pomembna tekma, ne. Močnejši je refleks absolutno. Vizualizacije. Absolutno. Ne. In to je pa meni všeč, ne. Sem vesel, da si te omenil, ker jaz v moji knjigi pišem o tem, kako je to zelo pomembno, sanjarjenje, vizualizacija. Meni je en... Ti si greš pogledat igrišče prej sam, mogoče na predvečer, brez fantov? Ne. Zdaj, na koncu, zdaj smo tudi spremenili malo pristop k zadnji tekmi sploh na gostovanjih, ne? Ampak tudi v Stožicah. Omogočen imaš dan pred tekmo, ti je omogočen 1 ura treninga. Uh-huh. Meni je to premalo. In zaradi tega sem se odločil, da vse zadnje treninge delamo v bazi. Zaprti so, do mene mora zraven, mm-hmm. do mene vidi nič, okay. Lahko poskusiš nekaj, kar na igrišču ne bi mogel. Ne? In ne, dan pred tekmo, zadnji trening je vedno v bazi in potem letimo
če se le da, seveda v Kazahstan smo leteli dan prej tudi, če je podlaga, umetna trava je tam v stani, ne, na tisto specifičen stadion, tam gremo prej. Ampak to smo pa zdaj vse leteli po dopoldanskem treningu, gremo potem in v Belfast in v Kopenhagen smo leteli na ta način. Ne, in pokazalo se mi je za boljše in tudi fantje so bolj sproščeni, ker seveda, ko ti priješ dan pred tekmo na stadion, tebi se za tekmo takrat začne. Ta moment mi ni toliko važen, kot pa da naredim dober trening, da naredim tisti trening, ki nas napolni, ne da te navda z dvomom, ali si prav odločil. Vse to vedno, ne? Vedno imaš oklepajo, pa še A plan, B plan, C plan, to zdaj analitiki nogometni po televiziji zelo radi, ne? Upamo, da ima B plan. Jaz si mislim, ko bi ti majster vedel, koliko je teh planov, ne? Pa koliko... Kak daleč po ABC-di grejo ti plane, ne? Mogoče bi drugače govoril. Se mi zdi, da vsi čakamo prihodnje poletje. Nemčija je blizu, navijači si želijo videti tekme na stadionu, mnogi ne, mnogi bodo ob stadionih, vsekakor bo Slovenija z vami in s tabo. Neka želja, ki jo imaš povezana z evropskim prvenstvom, je? Zdaj, zelo pomembno je, ne, zame, da je nogomet dodal svoj kamenček v mozaik sijajnih uspehov slovenskih športnikov. Meni to tako fajn. Mislim, in to je zelo pomembno. Zelo pomembno, da se znamo obnašati izven igrišča, pa na igrišču. Meni to pomembno in zaradi tega sem bil zelo vesel, ko sem videl, koliko malo rumenih kartonov opominov smo dobili za prekrške, za nešportno obnašanje, kakorkoli. Meni to nosi nekaj, kar daje določen pečat potem ekipam, ki sem jaz vodil. Da se daje obnašati, seveda, navijači so pa nekaj drugega. Ta energija, ne? Jaz sem zelo vesel, da se jih bo kar nekaj namesto na jug obrnilo na sever. Meni je to fajn. Minhen je zelo blizu, popraševanje po kartah, tak zdaj od teh mojih prijateljev, ki sem povedal, niso z nogometa, ne? Ampak zdaj bi kar nekaj, sem rekel, majstri, zdaj bi pa kar nekrat bi šli vsi na nogomet. Ne? Jaz pa pravim, dobil bo karte tisti, ki je bil na tekmi proti San Marinu v Stožicah. In to resno, resno, čisto resno mislim. Tako da, to poletje bo seveda končno tudi, ne samo zaradi Tour de France, ne zaradi evropske prvenstva v odbojki ali pa košarke, pa ne vem čem, tudi zaradi fuzbala. Pomembno. Ja, in jaz se veselim tega druženja, veselim se na koncu tega privilegija, da bom lahko ekipo pripravljal za nekaj velikega. Za nekaj velikega, ker dolgo smo bili predolgo smo bili na obrobju. Matjaž, jaz ti želim tebi, tvojim fantom, nam vsem, ne, da bi podoživeli neke najbolj lepe trenutke, čudovite trenutke, športne trenutke, da bi navijali, zmagovali. Želim ti, da bi svojo ekipo bil v vlogi underdoga, ki bi presenetil, da bi uspeli, da bi zmagali. Mi bomo držali do zadnjega z vami, v dobrem in slabem. Mislim pa, da je veliko od nogometnega uspeha treba pripisati tudi tebi, ne samo tvojemu strokovnemu znanju, ampak tvoji empatiji, temu, kar si. Si zelo atraktiven sogovornik, si zelo značajen človek, imaš neke vrline, ki te krasijo, mislim, da to fante navdihuje in mislim, da tudi zaradi tega zmagujejo. Sem bil počaščen, da si bil moj gost in ti želim vse dobro. Srečno. Ja, hvala za te lepe besede. Hvala, da sem lahko bil gost tega podcasta in veliko veselje mi je, da smo se družila teh 45 minut, ne vem, koliko je trajalo. Hvala, selektor. Hvala. Srečno. Se vidimo naslednjič.